Gospod, chwała Ti, o mój Gospod, chwała Ti, o mój Gospod, chwała Ti, o mój Gospod. Da nam słońce wsak dan sija, i nogriwa nam żywienie, rozsvetljuje podsek tisti. Ще Йо Господ, за все звізде і за луно, хвала Тіо, мой Господ, кисока кор моє сестре, хвала Тіо, мой Господ, на небо си їх поставив, хвала Тіо, мой Господ, і ні дав сам кисок темі, хвала Тіо, мой Господ, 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 хвала Тіо, мой Господ. Хвала Ті за матер землю, ки зеліща цвітє дає, ки обделуємо, та родина шкруг сагдані. За погубне утерпєння, хвала Тіо, мой Господь, ки отпущає любісні, хвала Тіо, мой Господь, дай свій мир і мій Господь, хвала Тіо, мой Господь, оживлення з вечері все. Хвала Тіо, мой Господь, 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 хвала Тіо, мой Господь. І за нашу сестру смерть, і очутим всяк тренутек, а че Бог живів любісні, дала смисел Божий вненю. За любізем ті є в світу, хвала Тіо, мой Господь, і твой дар є всем людині, хвала Тіо, мой Господь, за живлення всех отрог, хвала Тіо, мой Господь, і пренавняє на світ. Хвала Тіо, мой Господь, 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 хвала Тіо, мой Господь. Četa je Sina i Svjetega Duha. Amen. Oče naš, ki si nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kako v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes na svadanji kruh in odpusti nam naše grobi, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in obvedi nas poslušnjamo, tebe će više nas bude. Prava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Hvala Jezus in Marija. Amen, Davik. Danes bomo spoznali šolske sestre de Notre Dame. Prav na želju naših gledalcev, da je pot poti, smo v
nadškofiji Ljubljana. Lepo vas pozdravljam, Bog živi v našem domači oddaji Pot poti, imam tudi predavanje besedo, da bi se našim gledalcem na kratko predstavili. Ja, dobrodošli v Ljubljani v Kosezah. Jaz sem sestra Magda Burger in zdaj, ko računam, sem ugotovila, da imam 24 let od prvih obljub, tako da sem v kongregaciji že svojih nekaj let od začetka, pač ko pride človek v kandidaturo, to vse skupaj znese kar okrog 28 let. No. Lepo. Morda preden bi predstavili vašo ustanoviteljico, imeli ste tudi na en velik obisk pred časom vrhovne predstojnice, morda kakšno besedo dve za naše gledalce. Ja, veste, vrhovna predstavnica ima med drugim tudi dolžnost, da spoznava svoje sestre, kje so, kako živijo, zlasti kmalo po izvolitvi. In ker smo imeli lani generalni volilni kapitel, in je bila Mary Maher ponovno izvoljena za generalno predstojnico, je izkoristila priložnost in v obdobju, ko praznujemo Dan skupnosti 9. maja, prišla še v Slovenijo nas pogledati in z nami preživela en dan skupnosti. Lepo. Kdo pa je bila vaša ustanoviteljica, kajti vaš red je malo manj poznan, verjetno da se kreni krogi, ampak kaj se z nami tudi gledalci, ki če niso z nami Božje ljubezni, pravi morda tudi prav, da se s tem seznanijo. Naš red je res, je mlajši, pa hkrati ne tako strašno mlad. V Sloveniji smo manj poznane zaradi zgodovinskih okoliščin, kako smo v Slovenijo prišli in kje smo bile. Dejansko je naša ustanoviteljica ena izmed mnogih Terezij, ki so ustanavljale redove v cerkvi, mati Terezija Jezusova Gerhardinger. In ona je živela, pač smo mlad red, kot rečeno, 19. stoletje, ko so redovništvo zacvetelo, sploh aktivni redovi, takrat tudi ona po božji previdnosti in po spoznanju, da posreduje to, kar je prijela v otroštvu, ustanovila naprej. Mati Terezija je doma z Bavarske, okrog Minhna, Neuenburg von Wald, ustanavljala prvo hišo, tam je živela. In potem je svojo materno hišo preselila v Minhna, tako da smo v bistvu bavarska ustanova, čeprav imamo francosko ime. Francosko ime pa imamo zato, ker je, kot rečeno, Mati Terezija kot dekletce hodila v šolo hornim sestram de Notre Dame, ki jih je ustanovila blažena Alex Leclerc pa sveti Peter Fourier, tam okrog 16. stoletja, ker pa je Napoleon vse redove, večino redov ukinil, tisto revolucija, 19. stoletje, začetek, konec 18. je Mati Terezija v spomin na svoje učiteljice, svojo ustanovo imenovala po njih. Kako pa poteka vstop dekleta v vašo redovno skupnost, novicijat, apostolat, večne zaobljube? Kaj mora narediti dekle, da lahko vstopi v duhovni poklic? Bom začela odgovarjati tudi od zadnje, naprav. Se pravi, da spoznaš duhovni poklic, je Božja milost, odprtost, pa hkrati želja narediti to, kar Bog od tebe pričakuje. In mogoče mi duhovni poklic preveč avtomatično povezujemo s tem, da rečemo, duhovni poklic je samo duhovnik, redovnica, misionar. Se mi zdi, da duhovni poklic je vsak poklic, ki ga človek opravlja v duhu izpolnjevanja Božje volje. To je prva stvar. Potem zakaj, kako se odloči, da gre prav v samostan? Jaz mislim, da to je konkretna odločitev sad poti vsakega človeka. In nekaj imamo določeno tudi v cerkvenem pravu. Tako da obdobje kandidature, naprimer, ki ga imamo pri nas in je dost dolgo obdobje, ni cerkvenopravno postavljeno. Cerkvenopravno je samo obdobje postulata, se pravi neposredne priprave na novicijat. Kandidatura je pa tako bolj nadaleč gledano. V posvetnem življenju bi rekli flirt. In ko gledaš, ko opazuješ, čutiš, ali ti je pisana skupnost na kožo,
in hkrati tudi skupnost prepoznava v tebi, ali si za ta del Božjega vinograda ali ne. Potem postulat dejansko je cerkveno pravno določen in ne more trajati več kot 2 leti, če se ne motim. Velja isto za noviciant. Pri nas je tako, da kandidatura in postulat imamo v Sloveniji, da kandidatka, postulantka živi med sestrami, kot da je ena izmed njih, s tem, da pa nima istih dolžnosti, ne? Je bolj na opazovanju sama in mi. V noviciatu pa živi popolnoma redovno življenje, dobi tudi obleko. Malček se obleka razlikuje od naše, redovne, toliko, da se vije, da je novinka, da se šele ovaja, mogoče, da se ji spregledajo še kakšne napake, kakšne take spodrslaji, ko zjutraj zaspi, pa pride vsaka možlava v kapelo. Tako da prej, čeprav tudi pa sestra se dohaja, ne glede na obleko, ki jo nosi. In v noviciatu dejansko je čisti, tisti čas, ko prepoznavaš, ali si prav slišal Božji glas, ali je tvoj košček pazla v te pravem vogalčku Božje slike. Ja, potem so pa 3-letne obljube začasne, ki jih po cerkvenem pravu lahko ponavljaš. Prvič jih narediš, potem po 3 letih, pa po 9 letih. Po 9 letih se pa treba odločiti, ali ostaneš ali ne, oziroma skupnost se tudi sme odločiti, ali sprejme ali ne. Potem so pa večno. Morda bi nam predstavili tudi slovensko provinco, kje sestre v Sloveniji delujete? Slovenska provinca ima kar malo razgibano zgodovino, ker mi smo v Slovenijo prišli že 1886 v Šenihel pri Novem mestu. Potem istočasno, oziroma 2 leti zatem, smo prišli v Ilirsko Bistrico v Trnavo 1888. In takrat sta bili to 2 države, ne? Avstro-Ugrska in tam je bila še ena meja vmes. Tako da so sestre prihajale iz 2 različnih vogalov sveta, zapravi iz Avstrije in iz Gorice. In potem, ko se je provinca ustanovila, se je ustanovila jugoslovanska provinca. Takrat smo imeli potem še sestre, ki so ostale po 2. svetovni vojni v Vojvodini. Se pravi, mađarskega rodu, pa ne srbkinje, ni bilo nobene. Tako da tiste so še spadale pod našo provinco. Po osamosvojitvi Slovenije smo pa postali slovenska provinca, tako da zdaj imamo 20 let. In smo hkrati mlada s močno tradicijo, bi človek rekel. In kot ste že v začetku prej omenili, na Slovenskem nismo tako zelo poznane, smo pa poznane na Primorskem pa na Dolenjskem, ker tam smo bolj razvile svojo dejavnost. V Šmihelu pri Novem mestu smo takoj po prihodu so sestre ustanovile prvo gluhonemnico na Slovenskem, dobile ob svoji stoletnici bivanja na Slovenskem celo plaketo novomeške občine. In v Ilirski Bistrici so sestre imele šolo. Med časom okupacije Italije so bile ena redkih šol, ki so naskrivaj še učile slovensko in tako ohranjene slovenski jezik. Tako da imamo to tradicijo delanja za cerkev in za narod strašansko močno. Zdaj le v Sloveniji nas je 40 okrog. Smo v 6 skupnostih. In seveda največji skupnosti sta Ilirska Bistrica in Novo mesto. Drugod smo pa po majhnih skupnostih, kar je tudi v bistvu želja naše ustanoviteljice. Ona je takrat, ko je ustanavljala red, želela, da bi sestre bile prožne, se pravi, da bi šle tja, kamor jih povabijo in da bi bile v majhnih skupnostih zato, ker je govorila vedno, da cerkev kot skupnost, občestvo, vzdržuje svoje. Se pravi, tudi samostanje vzdrževan od ljudi. In lažje bodo ljudje vzdrževali 2 sestri kot 15. In to je dejstvo. Zato je tudi ustanavljala majhne skupnosti, kar je bilo takrat zelo, zelo napredno. Skoraj je bila pionirka v tej smeri. In ker je pa tako ustanavljala, je želela centralno žensko vodstvo, kar je bilo spet nekaj novega.
Mi smo ena redkih skupnosti ženskih kongregacij, ki že od 19. stoletja nimamo ene moške veje. Tako da smo nekje samostojne. No. Toliko. Kako pa poteka delovni dan sestre? Ja, ko sem prebrala to vprašanje, sem rekla, kaj je neko mesto odgovorila. Vsaka sestra ima svoj delovnik, ima svojo zaposlitev, svoj način opravljanja dolžnosti. Imamo pa stebre in v okviru teh stebrov se pa gibljamo. To se pravi, tudi vsaka skupnost ima različen dnevni red. Ampak zjutraj imamo gotovo molitev, tako da gledamo, da naredimo urnik, da smo vse sestre lahko prisotne. Potem ob in po molitvi imamo skupen zajtrk, običajno. Potem je opoldanska, je kosilo, pa opoldanska molitev po skupnostih, kjer je to mogoče, in popoldne oziroma zvečer, večerna molitev skupna in večerja. Tako da to so ti trije stebri. Verjamemo, da je miza Evharistije in miza v jedilnici sta to dva oltarja, kjer združuje ta in hrani ta skupnost, telesni kruh, duhovni kruh. In tako da, v bistvu, ti trije stebri so naš delovnik. Vse, kar je pa vmes, je pa odvisno od poklicanosti in neposrednega, se pravi, poklica apostolata, poslanstva vsake sestre. Ste lepo povedali, da to sem tudi mislil, da ste tako predstavili. V katerih državah podeluje vse vaše sestre? Veste, za trego ste me spravili s tem vprašanjem, ker jaz državom ne bom znala našteti. Vem pa, da smo v 34 državah, da imamo toliko tudi različnih jezikov. Vem, da nas ni v Avstraliji, v Aziji, potem in v Indiji nas ni, Islandija, drugače pa skor smo nekje prisotne po svetu. No. Največ sester je še v Ameriki, severni in južni. Zelo močne province so v Evropi, Nemčija, Mađarska, Poljska. Drugod smo manj številčne. Potem pa se najde fragmenti, so na Japonskem, v Afriki, pa tako naprej. Kako pa pliva misijon na kristjane? Kaj razumete pod to besedo misijon? To je tako en tak dvorezen, da mislim. Misionari smo lahko mi vsi. Točno. Zato, ker ko govorimo o misionarstvu, se mi zdi, da odgovarjamo na to, kar se zdaj v cerkvi na Slovenskem godi. Znameniti dokument, pridite in pogledajte, pravi, da smo vsi poklicani in poslani. In se navezujem malo na tisto začetek, ko razglabljamo o tem, kaj je duhovni poklic. Mislim, da smo dolžni vsi, ki smo kakorkoli in kjerkoli se srečali z Božjim klicem v svojem življenju in ga prepoznali, da Bog je oseba, odnos, da imamo odnos z njim, poklicani, da o tem odnosu pričujemo. Pa ne sem poklicani, to je tisti Pavlov, gorije mi, če bi evangelija ne oznavljal. In mislim, da nam bi bilo gorije, če bi kristjan rekel, jaz sem pa jaz tukaj samo zadosten, da tega dobemo, da povem. Mislim, da skrejamo s krščanstvom bi bilo to, se mi zdi. Kaj mislite, zakaj pa je takšen odnos, ki ga gojijo, na primer, medije ali pa določeni predeli ali pa ljudje, da ne znamo več oceniti duhovnikov, duhovnih poklicev, ker daje poti poteka tudi hrvaškim govornim jezikom, je pa to čisto moje osebno mnenje oziroma vprašanje. Ja, se dosti ukvarjam s tem. Pa veste, se mi zdi, da delamo krivico ljudem, če rečemo, da nas ne cenijo. Se bojim, da so razočarani nad nami, bolj kot to, da nas ne cenijo. Ker ideal, kakšen mora biti duhovnik, kakšna je sestra, kakšen mora biti škof, kakšen je redovnik, ti ideali so zelo, zelo visoko postavljeni. So tisti svetniški ideali, za katerimi vsi stremimo. In ko ena oseba v duhovnem poklicu razočara človeka, potem reče, vidiš, niso taki, kot sem jih imel. In potem ponavlja sem to, niso taki, niso taki. In iz tega niso taki, hitro naredimo, vsi so hrdi. Ne?
Tako da se bojim, da je to razočaranje tisti grenek pri okus, ki ga ljudje nehote dajemo drugim in potem pri tistih, ki so bolj kritični, to še potencira, in oblikujejo javno mnenje, vsi so delajo napake, vsi so, ma ne napake, sploh so grešni, pa itak, v bistvu tega nobeni ne tajimo, ne? Vsaj jaz upam, da smo vsi tako pametni, redovniki, redovnice, misionarji, duhovniki, da vsi vemo, hodimo k spovedi, priznavamo grehe, napake in Sveto pismo pravi preklet človek, ki zaupa v človeka. To se pravi, ne zaupati vame kot v človeka, ampak skupaj se dajva očiti zaupati Gospodu. In ta, ljudje v duhovnih poklicih smo ta mediator, da vedno znova skušamo ljudem pokazati, nisem jaz tisti, ki me poslušaš, ampak dajva skupaj iskati pot, da bova poslušala Boga. To je naš cilj. Se bo bojim, da takrat, katerikoli človek sebe postavlja v središče in reče, deli tako, kot jaz rečem, in samo tako in drugačno bo šlo, takrat pa se zalomijo stvari. In takrat razočaramo ljudi. Ne more biti drugače. Je pa pri tem tudi pomembno, da molimo za svetost duhovnikov, redovnikov in pa zbolj, če nas molitev, ko je Evharistija poveže, potem tudi do takšnih predsotkov ne pride. Ne? To sem prepričana, leta naša slavoljitljica je rekla, da je molitev za dušo tako potrebna kot voda za telo. In, in jaz si ne predstavljam, da bi živela, ne da bi se vedno znova spominjala, da na Boga, mislim, pa ne tisti spominjala na Boga, ampak skušala živeti v zavesti, da sem z njim. Da ne moram odmisliti te dimenzije, da bi Boga ne bilo. Kadar to naredim, ga polomim, pa avtomatično, mislim, ne gre. Se mi zdi, da kadar delaš zaradi Jezusa in z Jezusom, je tudi tista prva osnovna molitev. Seveda so potem še konkretni molitveni časi, ki jih imamo. Prvič je to, da negujemo skupnost, drugič pa, da te drži, a veste, kot ograja na stopnišču, ne? Včasih lahko tečeš, ko si mlad, pa kipčan, tečeš po stopnicah čez dve, pa se sploh ne spomniš, da obstoja ograja. Ampak pa je težko, pa neseš težo, takrat se pa prijemljaš. In tako je tudi ustna molitev. Ustna molitev je taka ograja, ki mora biti, da je zmeram tam, da se lahko primaš in ob nje varno hodiš. To so obrazci, to so molitev skupnosti, je brevier, so duhovni pogovori in te reči. Šolska beseda mir. Če pa šalom besedo izgovorite znotraj kongregacije šolskih sester do Notre Dame, bodo pa vse sestre rekle, a ja, to je naše gibanje za pravičnost mir in ohranitev stvarstva. Gibanje je sad enega od preteklih, mislim, da že kar 15 let, 20 let, generalnih kapitlov, ko so se sestre tam, zbrane tam, zavestno odločile, da bodo se ponovno usmerile k Bogim, da bodo skušale ne samo neposredno Bogim pomagati na terenu, ampak da se bodo trudile za postavljanje novih pravičnih struktur. Ker vedno znova trdimo, ne, to, kar vsi misionarji povedo, da ne boš človeku pomagal, če mu daš jesti ribo, ampak mu boš pomagal, če ga naučiš ljubiti ribo. In tudi naše sestre so to spoznale, zato so to organizacijo poimenovano Šalom usmerile širše. Ne vključuje samo redovnic, nas, Notre Dame, ampak ljudi, ki delajo z nami, ki se želijo vključiti v to skupnost Šaloma, in tako imamo, naprimer, zdaj smo nevladna organizacija pri Združenih narodih tudi, tam naša sestra vodi pisarno za spodbujanje vzgoje izobraževanja mladine, oziroma že deklet in zaščito žena, tako da se v okviru Šaloma udeležujemo raznih tudi mirovnih ali pa gibanj akcij, kot naprimer
gibanje za Južni Sudan, kjer so naše sestre vključene in tako naprej. Sedaj se bodo verjetno naši gledalci tudi vprašali, imate kakšno posebnost v redu, ki je pravzaprav drugi redovi nimajo? Ma, veste kaj, meni se zdi, da je to tako, ne? Jezus je v središču in vsi redovi imamo Jezusa v središču. Če tega ni, nisi red. Potem so pa Jezusovi žarki. In reč, da je en od žarkov lepši, drugačen, boljši od drugih, nemogoče. Mogoče je orientacija tistega enega žarka v en vogal, kjer ga drugi malo manj poudarijo. Ne morem pa reči, da ga sploh ne poudarijo. Ne? Tako da pri nas, ko mi izhajamo iz tega, mi, naša kongregacija bazira na pravilu svetega Avguština iz leta odma Aleks de Klerk in Petra Forjeja. In Avguštin je gradil svoje skupnosti, duhovniške skupnosti, takrat v duhu edinosti. On je poudaril biti enega duha in enega srca iz apostolskih del prvi kristijani. Zato tudi njega vedno mišljajo s srcem na rokah. In ta edinost, ki mogoče je v naši kongregaciji vedno bolj slišna in vedno bolj stremimo za njo, tudi zadnji kapitel je svoj moto imel vse imamo skupno. Ta edinost je srčika, ampak to je, pri njej se zgledujemo po Sveti Trojici, zdaj to je strašansko lepo pa teoretično slišati, ampak ta edinost Svete Trojice, ki je tak ne moramo razumeti, je tista, ko se zavemo, da ni nič mojega, da je naše. Ampak ne naše v socialističnem smislu, naše v smislu, da se privoščimo druga drugi in da se skušamo imeti čim bolj rade zaradi Jezusa Kristusa. In ko skušamo živeti to edinost, ne moramo mimo skrbi za oboge, ne moramo mimo Marije in ne moramo mimo Evharistije. In to so mogoče ti ponovni trije stebri. Tudi Mati Terezija je našo kongregacijo postavila na te tri stebre. Se pravi, posvetila nas je Marije, zato smo šolske sestre naše Ljube Gospe, te Notre Dame, pač prevedeno. Vsaka sestra po novicijatu pred prvimi obljubami dobi ime Marija. Potem delamo za oboge in z obogimi, prav zato majhne skupnosti, da se lažje približamo in skrb, kot sem že omenila. In potem je Evharistija. Dejansko vsaka sestra po konstituciji ne bi redno hodila k maši, kjer je mogoče, in vsaka sestra ima po konstituciji pravico do ene ure osebne molitve. Ne dolžnost, ampak pravico, kar se meni zdi strašansko pomembno. Da se zavedamo, da vsaka sestra ima pravico en dan, eno uro na dan, z vsesto kapelo in počet nič. Biti Jezusom preprosto. To je tudi največ vredno. Tole vprašanje pravzaprav pozivamo iz naših gledalcev oddaje Pot poti iz pisem, da ste sestre zelo blizu ljudem, predvsem otrokom. Lejte, mi smo šolske sestre in naša karizma, oziroma naše poslanstvo je vzgoja. Zdaj, po konstituciji imamo mi v številki 22 tako zanimivo napisano. Meni je zelo ljubo. In pravi, mi trdimo, da je vzgoja za nas pomeni usposobiti ljudi, da razvijajo do polnosti svoje sposobnosti kot osebe, ustvarjene po Božji podobi in jim pomagati, da svoje darove usmerijo za izgradnjo sveta. In tu se začne pri otrocih, hkrati lahko se igramo, ne, kaj je bolj pomembno, otroci ali odrasli, ampak dejansko Mati Terezija je vedno rekla, če bomo dekleta vzgojili v dobre matere in žene, potem bomo rešili družbo. In zato se sestre res smelo znova trudimo, da bi pri otrocih spodile tist prvinski čut za Boga. Isto, kar je Jezus tudi rekel, ne? Malih je nebeško kraljestvo, če ne boste taki kot otroci, ne pridete v nebeško kraljestvo. Tukaj je potencial naše družbe in ja, sestre, smo rade z njimi in se mi zdi, da nas imajo otroci tudi radi. Ja. Hvala Bogu, da je tako. Kako pa vidite
tisto, ko pridete do otrok, še posebej pri vzgojih otrok, kako pravzaprav dan danes je verjetno drugače sprejeti otroka, oziroma otroci ostanejo vedno isti, ampak ko smo ljudje odrasli, bi morali biti vzor. Kako pravzaprav, da vam uspe, da ta vzgoja otrok je izstopa od, čeprav tudi tega ne smem reči, ampak je tudi to res. Veste, otrok je tisti, ki bo spremljal našo prihodnost. In mi odrasli smo mu lahko spremljevalci na njegovi poti. In tega se sestra zavedamo. Tako kot kadar otroka peljete v hribe ali pa na sprehod, zmerno znova mu pokažeš rožico, mu pokažeš kamen, pokažeš žabo, ptiča, goro, ga opozarjaš na stvari, ki jih srečuje, ga učiš gledati in opazovati. Tudi, ko mama pita svojega dojenčka, mu reče, a je dobro. In otrok takrat začenja zaznavati okus, se drugače ne bi vedel, kaj je dobro. In enako se mi zdi pri vzgoji. Vedno znova otroka spominjamo in opazovati, da pogleda, kako se počuti, ko naredi dobro. Kako se počuti, ko spozna, da nekdo z njim ni bil zadovoljen. Ali ni bil zadovoljen z njim, ali ni bil zadovoljen z njegovim dejanjem. Tukaj se meni zdi pomemben vidik vzgoje. In sestre, ki smo najbolj, trdanke smo zdaj najbolj kot vzgoja prisotne v katehezi, se mi zdi, da nam kateheza daje prav tist inštrument, po katerem lahko resnično prihajamo prek otrok tudi do družin in z njimi skupaj potem iščemo čim boljšo pot za nas. Kakšen je pa odziv staršev, da bi bila njihova vzgoja v katoliškem pa krščanskih vrednotah in krščanskih duhu in tudi sami vodaje po poti smo velikokrat srečali te katoliške vrtce, ki so bili otroci še posebej srečni, skoraj nimam besed, da bi znal pravilno to opredeliti, ampak to se čuti. Starši so zanimiva populacija. Za svojega otroka želijo največ in največ dobrega. In marsikdaj se srečujemo z otroci, ki jih starši pošiljajo v peruku, ker tam se ne bodo naučili nič slabega in ker bodo vsaj eno uro na teden dobri družbi. To je za nas velik kompliment. Je pa res, da ko odraslemu človeku postaviš določeno zahtevo, ko do njega prideš in rečeš, gledajte, to bi bilo treba narediti, se odrasel ustraši. Ustraši se, ker v bistvu sam dobro ve, kaj je prav, pa kaj ni prav. Potem občuti svoje mejo, svoje nemoči in hkrati težko je delati, lažje je delati slabše kot boljše. In potem odrasel reče, joj, tukaj pa ne bi jaz bil zraven. To se pravi, otroka bodo vedno znova. Jaz sem pripričana, da naši katoliški vrtci, čeprav ne bodo postali deviantni, bodo vedno polni. Tako kot imamo primer v Franciji. V Franciji so katoliške šole podprte od strani države, čeprav je Francija znana najbolj liberalna evropska država. Ampak zavedajo se, da je tam dobra vzgoja. Enako imamo na Nizozemskem. Države Beneluxa so vse take, kjer imamo katoliške šole ali pa katoliško vzgojo zelo visoko cenjeno, s tem, da ljudje pa niso katoličani, ne? Spravi vse najboljše zase, ampak mene pa pusti miru. Tukaj se mi zdi, da imamo še veliko, veliko, veliko delovnega področja. Ali je res, da posvečate tudi veliko skrb tudi slabovidnim otrokom? Pa ni čisto res, se mi zdi. Sestre v Novem mestu res pripravljajo srečanje za slepe in slabovidne, pa ne otroke, ampak odrasle iz njihovega okolja. To je mogoče posledica tistih prvih korakov v Slovenijo, 1886,
ko so bile sestre v Šmihju, so prišle za gluhoneme, zlasti dekleta. Ker takrat so izkusile, da gluhonem otrok, ki je poslan v Avstrijo na Dunaj v šolo, se izobrazi in zna znakom nemški jezik, pride v Slovenijo je dvakrat gluh. Ker njegove znakovne govorice nobej ne razume. Takrat so to začeli. Zdaj, vsi ljudje s posebnimi potrebami imajo en potencial, ki ga lahko dajo, pa hkrati težavo, da se socializirajo, vključijo v skupnost. In naše sestre, ki delajo s slepimi in slabovidnimi, jim želijo nuditi prav ta vidik sprejemanja, druženja, iskanja skupaj Božje volje in hkrati se čutiti, da so pomemben člen naše družbe in naše cerkve. Jaz bi še naše gledalce oddaje poti povabili na Krščanski strežnik RKC, kjer smo tudi pripravili nekaj oddaje na to temo in so bili povabljeni. Sedaj vas pa moram vprašati, morda vprašanje, ki si ga postavila mlado dekle, ne sam, ampak nekatera, kako pravzaprav priti do vas? Oziroma, kaj narediti? Kako vstopiti v stik? Zdaj, v teh mladih letih je to malo težje, oziroma. Je, pa tudi ni. Današnji mediji nam nudijo ogromno tega, tako da naša kongregacija ima svojo internetno stran, notredamke.rkc.si. Potem smo, če se malo pomistra Googla po porabi, hitro pridemo v iskalcih, nekje se pojavi naše ime. Tako da mislim, da prav tisti prvi stik, tudi knjige so, tako da mislim, da ni nemogoče priti do nas. No. Je pa res, da v Sloveniji in Notre Dame, ker nismo tako strašansko poznane, mogoče trenutno tudi zato, ker smo manj številne, tudi nismo, se mi nasti, da smo glasna kongregacija, da bi zmerno znova bilo slišati o nas. Se mi zdi, da držimo to, kar je naša osnovnoviteljca rekla, no, da smo majhne, pa pridne, v smislu, delamo svoje, se pa ne bomo publicirali na veliko. Se namen tudi te oddaje je, da vas poznajo nekoliko širše naših gledalci. Kaj bi pa položili na srce našim gledalcem oddaje pod poti v koncu te oddaje? Da bi živeli tako, kot Bog od nas pričakuje. Se pravi, da bi se trudili živeti v zavesti, da živimo tako, za kar smo ustvarjeni, kot pravi tudi katekizem katoliške cerkve. In sicer, da človek je ustvarjen za to, da časti in slavi Boga in vse drugo je potem pripomoček k temu. Tako da, ja, imeti Boga rad in se truditi spolniti njegovo voljo. Jaz se vam zahvaljujem za besede, ki ste jih podelili z našimi gledalci oddaje Pot poti. V življenju vam in vsem sestram želim obilo Božjega blagoslova in naj bo Bog v večnosti tisti plačnik za vse tisto, kaj ste naredili dobrega, pomenitega v tem svetu in bo klonil. Bog dej, hvala vam za obisk. Prijatelji, v naslednji oddaji bomo čez teden dni zopet v Nadškofiji Ljubljana. Ste lepo vabljeni. Pozdravljam vas pa s tistim lepim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in Marija. Do naslednjega snidenja v vaši domači oddaji Pot poti. Thank you.
Gospod, dobri Bog, pokaže svoj obraz in se te usmili. Gospod, naj ti da svoj blagoslov, varuje naj te vidno posud. Gospod, naj ti da svoj blagoslov, varuje naj te vidno posud. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Slavo Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kako je bilo v začetku, tako zdaj in sedaj in vekom. Amen. Blažena Mati Terezija, prosi za nas. Bog naš Oče, ti hočeš, da je življenje blažene Marije Terezije Jezusa v Gerhardinger v našem času kaže pot k tebi. Pred nami stoji žena vere, ki je vedno iskala Božjo voljo, delala za edinost in bila vzgojiteljica širokim pogledom na svet. Veliki Bog, ti poznaš naše stiske in prošnje. Usliši nas na priprošnjo blažene Marije Terezije Jezusove in utrdi nas za poslanstvo. Amen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen.